desetletje živi in ustvarja v Sloveniji, večji del od tega v Kamniku. Njeno slikarsko izražanje pa zaznavno, torej izhaja iz starodavne tradicije, posebej še simbolizma stare Perzije. What is this exhibition talk about? Yes. First I must say thanks for everybody comes here, and I can say Slovenia if possible. Zelo dobrodošli na pridite moj razstava. Sem risala iz moj motiv perzijsko iz mešena in Sloveniji in Iran, zato ker zelo sem daleč iz družina, mene jo všeč, tako motiv mešam kamniško pa perzijsko. Pa veliko noter ima pravljico, veliko stvari noter lahko vidite. Koliko časa že živite v Kamniku? Rekli ste, da prihajate iz Irana. Že 9 let pa poživim v Sloveniji in živim v Kamniku 5 let pa po. Koliko časa so pa nastajale te vaše slike? 3-krat na teden sem risala. Samo če moj motiv risam, to je isto, ki vi kako kuhate hrano, pa ljubezen, ker bo okusen. Slika je isto. Jaz velik čas sem dala barva, ki je pokazala lepo. Pa barva ne bo umazan. Zato ta je slika mogoče en teden čas treba. Zato, ker suši, spet sem dala barve. Kaj pa najraje upodabljate? Perzijsko, ker lahko povem, kaj to pomeni, mislite, ker tako. Jaz sem, tukaj lahko vidite moj družini iz Nečaknija, iz Irana, pa iz Nemčije tudi sem dala noter deformacijon ali pa modernizm, pa moje stvari Iranke, to je tukaj ljudi ima rad kavo pije, tam Iran čaj, pravi čaj ima rad, tako sem dala noter, pa to je zelo star perzijsko motiv iz moje mesto oče je. A upodabljate tudi mogoče že kaj kamniškega na vaših slikah? Ja, sem risala tudi Kamnik, tam strani lahko vidite Šutno pa in Veronika tudi sem risala.